Torej, naslov mojega današnjega predavanja je Kostevsko narečje dolenjske narečne skupine. Torej, predstavili bomo območje na jugu Slovenije in pa v Gorskem kotarju na Hrvaškem. Na začetku bomo naredili nek tak zelo kratek sinhroni pregled vseh narečij dolenjske narečne skupine. Na to bomo napravili kronološki pregled vseh tistih samoglasniških in naglasnih sprememb, zaradi katerih sploh lahko govorimo o dolenjski narečni ploskvi oziroma katerikoli drugi. To so tako imenovane starejše jezikovne spremembe, ki predstavljajo genetska merila, na osnovi katerih lahko členimo slovenski jezik na različne narečne ploskve oziroma baze. V okviru tega bomo izhajali iz izhodiščno splošno slovenske stopnje, se na to dalje osredotočili na jugovzhodni makrodialekt in predvsem na značilnosti dolenjske narečne ploskve. Na to bomo nakratko povedali še nekaj o tem, zakaj lahko utemeljimo, da so tudi govori na hrvaški strani državne meje v Gorskem kotarju prav tako del slovenskega jezika. Na to bomo samo kostevsko narečje, kot ga poznamo danes, razdelili na dve narečji, in sicer na kostevsko in na tako imenovano čebranško narečje, ter povedali nekaj nakratko o njih značilnosti. Zdaj metodološko izhajam iz strukturalne dialektologije, ki obravnava narečje kot jezikovni sistem, v kombinaciji s klasično oziroma diahronno dialektologijo. Zdaj je moje vprašanje, ali imate vsi izroček pred seboj? Ja, ta izroček. Prav to bom vzela kot potrditev. Zdaj, ta izroček mogoče za nekoga deluje preveč, bom rekla, obloženo. Ampak želela sem vam na enem mestu podati čim več gradiva, vso relevantno literaturo in na koncu tudi ste videli, da je nek tak zemljevid, ki je še v svoji delovni različici. Na prvi strani izročka boste našli primere, ki so razvrščeni glede na vokalni trikotnik, glede na naglašeni izhodiščno splošno slovenski vokal. Zdaj, gradivo si sledi tako, da so, če imate barvne tiskalnike, boste videli, da so z zeleno obarvani kraji, ki pripadajo čebranskemu narečju, a ne nekaj, da bomo o tem kasneje povedali, z modro pa so obarvani kraji, ki pripadajo kostevskemu narečju. Torej, na prvi strani imate predvsem gradivo, ki sledi nekim takim, bom rekla, posameznim samoglasniškim razvojem, na drugi strani pa je podano gradivo v zvezi s soglasniškim razvojem, slabitvijo kratkih samoglasnikov in mlajši naglasni premiki. Na tretji strani sledi relevantna literatura, upam, da nisem česa pomembnejšega izpustila, hotela sem res zajeti samo tisto, ki je najbolj relevantna. Na zadnji strani pa imate tak zemljevid, ki je, kot rečeno, še neka delovna različica. Predvsem je v delu še ta modra iz oglosa, torej ne v smeri proti zahodu ali proti vzhodu, ampak v smeri proti jugu. Torej ni zdaj tako, da gre ta iz oglosa v neskončnost, ampak se približno tam konča, kjer je tudi konec zemljevida. In tudi ta rdeča iz oglosa, kjer so zamejeni vzhodnogoranski govori, tudi ta izoglosa je še rahlo pod vprašajem. Zdaj, če nadaljujemo, danes v dolenjsko narečno skupino, torej sinhrono gledano, spada večji del območja, zajema dolenjsko narečje z svojim vzhodno-dolenjskim podnarečjem. Zdaj, vzhodno-dolenjsko podnarečje se od dolenjskega narečja razlikuje deloma v kratkem vokalizmu in deloma v naglasu. Potem južneje od dolenjskega narečja, torej nekako jugovzhodno, je severno-belokranjsko,
še južneje od njega južno-belokranjsko narečje in na to kostelsko narečje tam proti, proti zahodu. Ne? Zdaj, severno-belokranjsko in južno-belokranjsko narečje sta značilna zlasti po tem, da so tam nekateri govori, ki so bodi si, ki so bodi si deloma mešani, ne, torej so štokovskimi govori, ali pa popolnoma mešani, ne, sploh na tem južno-belokranjskem območju. Potem vidimo še neko tako veliko polje mešanih kočevskih govorov, ne, ki so v osnovi dolenski govori z posameznimi nemškimi kočevskimi otoki. Zdaj, če začnemo čisto na začetku, nekako na koncu 11. stoletja je slovenski jezik oziroma slovenski jezikovni sistem še neka relativno homogena celota. Ne? Zdaj, rekonstrukcijo tega vokalnega in konzonantnega sistema je naredil Tine Logar v tako imenovanem izhodiščno-splošno-slovenskem sistemu. Ne? Od okrog leta 1200 dalje pa lahko že govorimo o nekem divergentnem spreminjanju slovenskega jezika. Ne? To pomeni, da se je ta neka relativna homogena celota začela narečno cepiti. Najprej na dva geolekta, nato dalje na različne dolenske, nato dalje na različne narečne ploskve, ter naprej na posamezna nareče in krajevne govore, kot jih poznamo dalje. Zdaj, prva narečna cepitev slovenskega jezika je ločila takratni slovenski jezik, ne, na njegov severozahodni in na njegov jugovzhodni del. Ne. Torej, to sta tako dva prvotna slovenska makrodialekta. Zdaj, kjer je danes govora o kostevskem narečju, ki je del dolenske narečne ploskve in dolenske narečne skupine, bomo osredotočili predvsem na ta jugovzhodni makrodialekt, ne, torej na nove odraze in potem posledično tudi na odraze dolinske narečne ploskve. Zdaj, ena izmed prvih glasovnih sprememb je tako imenovano odvoglašenje dolgega jaka in podaljšanega padajočega v dolgih zlogih. Torej, to so knjižne besede, kot so recimo primeri za jat, sneg, lep, svet, zvezda, mleko, ali primeri za dolgi padajoči o, recimo, nos, moč, rok ali most. Ne? Zdaj naj v uvodu povem, da je to odvoglašenje posledica tako imenovanega Ramovševega zakona, ne? Torej glavne črte v oblikovanju slovenskega vokalizma. In sicer Ramovšev zakon pravi, da je na naglasno mesto vezana vokalna kvantiteta, ne? Torej njegova kolikost, ta pa posledično vpliva na vokalno kvaliteto. Zdaj, kaj to pomeni? To pomeni, da so se tisti dolgi naglašeni samoglasniki, torej tisti dolgi, ki so bili pod naglasom, ne? So se začeli izgovarjati napeto, se ožati in posledično diftongirati oziroma udvoglaševati. Posledica tega, torej posledica tega Ramovševega zakona je tudi to, ne, da se potem v slovenskem, da se v slovenskem jeziku začenjajo ukinjati prednaglasne in ponaglasne družine, ne, in da se vsi zlogi, ki niso bili pod naglasom, da se začnejo izgovarjati bolj ohlapno in reducirati. Ne. Zdaj, to odvoglašenje dolgega jata in podaljšanega padajočega O je potekalo usporedno. In sicer najdemo v jugovzhodnem makrodialektu za njujo odraze ej in pa ov, ne? Torej diftong. Diftong ej je dalje v dolenski narečni ploskvi ostaja nespremenjena, ne? To je še danes ta, rečemo temu, tipični dolenski diftong ej. Diftong ov pa se je nadalje v dolenski narečni ploskvi monoftongiral oziroma poenoglasil v dolgi u, ne, ki je še tudi danes, bom rekla, zelo tipičen za dolenska narečja. Ne.
Zdaj na sami predstavitvi vidite tudi nekatere primere za nekatere krajevne govore, ki ne spadajo v kostevsko narečje, in sicer Ribnica in pa Šentrupar. Zdelo se mi je, bom rekla, pomembno, da vam dam te primere na predstavitev zato, da vidite še odraze v drugih dolenskih govorih, pa tudi zato, da dobite neko informacijo o sami tematiki, ki iz kostevskih primerov ni razvita. Torej, Ribnica je kot predstavnik dolenskega narečja in Šentrupar kot predstavnik vzhodno-dolenskega podnarečja, dolenskega narečja. Ne? Ravnice so, vidite, obarvane za zeleno, kar pomeni, to bomo kasneje argumentirali, kar pomeni, da spadajo v čebranško narečje, in Delač kot predstavnik kostevskega narečja, ne, je obarvan z modro barvo. Zdaj na samih izročkih, na prvi strani, boste našli primere za mleko, ne, torej kot primer dolgega jata, in primer za noč kot primer podaljšenega padajočega. Ne, in si lahko potem kasneje tudi malo bomo šli skupaj skozi, predvsem pa so mišljeni te primeri, da se jih potem mogoče sami doma v miru pogledate, ne, in sami pridete tudi do zaključkov, kakve so razlike. Potem je nadaljno za jugovzhodni makrodialekt značilno zgodnje raznosenje oziroma zgodnja denazalizacija izhodiščno splošno slovenskih nosnikov. Ne. Zdaj schematično je to vse prikazano tudi na teh zemljevidih na desni strani, kot že tudi na prejšnjem temu, na prejšnji strani. Zdaj, te izogloose makrodialektov, ne, so seveda potegnjene na podlagi sinhrone karte slovenskih narečij. A ne. To je čist za neko tako lažjo predstavo, da vidite, katera današnja narečja so zajeta v kateri, torej v posamezen makrodialekt. Seveda vemo, da teh narečij v tistem obdobju takrat še ni bilo. Ne. Torej, te nosnike, kot so en in on, najdemo recimo v knjižnih besedah, kot so pet, petek, gledam, test ali pa mož, rob, sod, goba in pa toča. Ne. Zdaj, v jugovzhodnem makrodialektu sta odraza teh zgodnje denazaliziranih nosnikov široki E in široki O, ki se dalje v dolenski narečni ploskvi odražata kot diftong IE oziroma kot diftong UO. Na izročkih si lahko pogledate primere za pest, torej za M, in primera za mož in pa goba. To imate vse na prvi strani izročkov. Potem to izogloso, torej severozahod, jugovzhod, ohranja naslednja glasovna sprememba, torej to je sprememba artikulacijskega oziroma izgovornega mesta samoglasnika U, ki se v svojem izgovoru začenja pomikati proti I. Torej dolensko, narečno U. Spet na izročkih si lahko pogledate primere za besede usta, luknja in pa rodilnik edine kruha. Ne. Videli boste, da v čabranških, da predvsem v čabranškem narečju ta U ni zares dobro ohranjena, ne, je zelo sporadičen, medtem ko je v kostevskem narečju precej bolje ohranjena. Ne. Skoraj dosledno, z izjemo seveda pri mlajši generaciji. Temu sledi, oziroma nekako usporedno, je potekala labializacija oziroma zaokroženje samoglasnika A, ki se je v svojem izgovoru začel približevati oju. Ne? Torej, to so knjižne besede, kot recimo strah, mraz, kralj, trava, žaba in tako dalje. Ne? Zdaj na izročkih najdete primer tega pri rodilniku Ednine, Leksima Brat. Videli boste spet, da je tudi tukaj labializacija slabo ohranjena, v čebranškem narečju je najdete res samo v babnem polju in v krajevnem delnic, drugi je zelo, zelo sporadična. Ne.
in vezana ponovadi samo na posamezne besede. Medtem ko v kastevskem narečju ni ohranjena niti v enem krajevnem govoru. Zdaj, v 13. in 14. stoletju sledijo nekoliko mlajše, nesplošno slovenske glasovne spremembe. Te so potekale nekako pravokotno na to izogloso diftongizacije stalno dolgega jata in padajočega oja v dolgih zlobih, ter tako dva prvotna slovenska makrodialekta razcepila na še po dva manjša geolekta. In sicer pridemo nekako, to je spet schematično, torej na osnovi sinhronega današnjega stanja slovenskih narečij, ampak za lažjo predstavo. Torej, sedaj imamo nekako štiri take makrodialekte, torej zahodni, severni, južni in pa vzhodni. Spet se bomo mi osredotočili na južni del, kamor spada kostevsko narečje. Zdaj za celotno dolenjsko narečno ploskev, tudi za vsa južina narečja, je značilno tako imenovano zgodnje daljšanje izhodiščno splošno slovenskih kratkih akotiranih samoglasnikov v nezadnjih besednih zlogih. V zadnjih oziroma edinih zlogih do te podaljšave ni prišlo. Zdaj, da si malo lažje predstavljamo, tako stanje imamo tudi danes v knjižnem jeziku. Torej, če pogledamo recimo imenovalnik ednine, torej zadnji oziroma edini zlog, najdemo tam brat, vendar že v odvisnih sklonih najdemo recimo brata, torej s podaljšavo, ali pa kup, kupa, ali kruh, kruha. Vse te primere imate tudi na izročki. V tuji literaturi boste našli poimenovanje podaljšava tip brata, torej the brother lengthening. Zdaj, to morda bo neko tako manjšo opombo, no, ampak prav zaradi te zgodnje podaljšave, nekdaj skrajšenih starih akutov, najdemo v južni skupini narečij enaka odraza za tisti stalno dolgi jat, za katerega se spomnimo, da se je diftongiral v smeri proti ej. No, tudi kratko akotiran jat v nezadnjih besednih zlogih se je zaradi tega, ker je tako hitro prišlo do te podaljšave, torej v tem delu, je lahko ulovil v razvoju torej tisti že prej diftongirani stalno dolgi jat. In tako sta danes ta odraza enaka. Tako stanje najdemo tudi v knjižnem jeziku. Tako sta recimo, odraza za cvet in breza enaka ali pa za sneg in seme. Na izročkih lahko recimo primerjate gradivo za mleko in pa za mesto. In boste videli, da sta odraza obeh jatov enaka. Potem naslednja sprememba je vokalizacija slovenskega dolgega polglasnika v dolenjski narečni ploskvi v smeri proti A. To so knjižne besede, kot so dan, vas in pa mah. Na izročku boste našli primer za besedo dan. Videli boste seveda, da so odrazi tega vokaliziranega slovenskega dolgega polglasnika enaki odrazom za etimološki A. Torej, to je ta zemljevid, ki smo ga že malo prej videli. Potem pa povemo samo še to, da je za dolenjsko narečno plonsko, torej za dolenjsko narečno bazo, izrazito bistven, tako imenovani, sovpad ejevskih in ojevskih glasov. Zdaj konkretno za čebrančko in kostevsko narečje, to pomeni, da so odrazi v besedah, kot so recimo knjižno let, zelje, pest, sreča, škoda, pest, sreča, torej da so te odrazi enaki in ojevski glasovi so si prav tako odrazi med seboj enaki, torej škoda, zob in pa toča.
Torej, če povemo na dolgo, odraz za stalno dolgi e in novo akotirani e v nezadnjem besednem zlogu in pa odrazi izhodiščno splošno slovenskih glasnikov so enaki in sicer v dolenski narečni ploskvi je tudi v tom e. Ojevski glasovi pod to razumemo novo akotirani o v nezadnjem besednem zlogu in pa odrazi izhodiščno splošno slovenskih glasnikov, ki se v dolenski narečni ploskvi odražajo kot diftong o. Na izročkih si lahko pogledate gradivo za let, kot primer dolgega eja in pa koža in volja kot primere za novo akotiranje o v nezadnjem besednem zlogu. Ne? Za nosnike smo pa že prej povedali, kateri so primeri. Ne? Torej, mož, goba in pa pest. Sedaj smo prišli nekako do 14. stoletja, za katerega je Jakob Prigler naredil rekonstrukcijo razširjenosti posameznih osnovnih vokalnih sistemov. Zdaj za nas je bistveno to območje, ki je označeno najprej z rimsko 2, zato ker ga lahko podaljšamo tudi v del tega območja, ki je označen z velikim B-jem. Zdaj malo begajoče je morda na tej karti, zato ker je v bistvu celotno območje kostevskega narečja tukaj izgleda kot, da ni del dolinske ploskve. Danes vemo, da je temu tako. Ne? Zdaj, če se vrnemo nazaj v današnji čas in če si pogledamo ponovno karto slovenskih narečij, torej to je karta Jakob Prigler Tine Logar iz leta 83, dopolnjena z delom sodelavcem dialektološke sekte iz SJFR. Vidimo torej, da je narečna meja tukaj pri kostevskem narečju izenačena z državno mejo. Ne? Če boste pogledali še malo bolj proti vzhodu, malo bolj gor po zemljevidu, boste videli, da je taka situacija celotno hrvaško državno mejo. Ne? Torej, povsod se naši in njihovi govori končajo tam, kjer je začetek državne meje. Zdaj, temu, kar se tiče kostevskega narečja, seveda vemo, da v praksi ni tako. Ne? Če si pogledamo še karto kajkavskog narečja, ta naslov bi v slovenščino prevedli kot karto kajkavske narečne skupine, ne, avtorja Mija Lončariča, obkrožila in nato povečala sem vam ta del, ki prikazuje goranske govore. In prikazujejo območje torej, takoj na drugi strani državne meje. Torej, te govore hrvaška dialektologija klasificira kot goranske govore, torej kajkavske narečne skupine hrvaškega jezika. In sicer jih ločuje na zahodne in vzhodne. Zdaj, meja sicer tukaj na tem zemljevidu ni narisana, lahko pa si jo pogledate na tem zemljevidu, ki sem vam ga dala na izročki. Ne? Torej, ta meja tukaj, rdeča, z rdečo izobloso je zamejeno, ta meja tukaj je bolj kot ne približno taka, kot naj bi bila na tem zemljevidu. Zdaj, povedati je treba, da tudi sami hrvaški dialektologi, ne, torej nekateri bolj, nekateri manj, zahodne goranske govore, ne, torej ne vzhodne, ampak ta večji zahodni del, obravnavajo ločeno od preostalih kajkavskih govorov. Ne. Zdaj, razlog je seveda v tem, da zahodni goranski govori ne izkazujejo definicijskih lastnosti kajkavskih narečij. Ne. Torej so vedno obravnavani neki kot ločeno, kot nek otok, recimo. Ne. Vendar pa so že jezikoslovci desetletja nazaj, torej tudi jezikoslovec, recimo Pavle Ivič je že leta 1961 zapisal, da so seveda te
zahodni goranski govori, da so genetsko enaki dolenskim govorom na slovenski strani. Ne, žal se je na to kasneje precej pozabilo. Zdaj, če se spomnimo, da je na karti slovenskih narečij, torej narečna meja zarisana prav na državni meji, naj povemo, da to seveda ne pomeni, da Jakob Prigler in Tine Logar nista vedela, da se na drugi strani meje govori enako. Ne? To je vedel že tudi Fran Ramovš skoraj 100 let nazaj, s tem, da je seveda potrebno vzeti v obzir, da Fran Ramovš ni poznal celotnega tega območja, ne? Ampak predvsem res bolj ta izključno kostevski del. Ne? Ampak če vidimo lepo tukaj na njegovem zemljevidu, torej to je izsek iz dialektološke karte slovenskega jezika 1931. Tukaj že lepo vidimo, ne, da so govori, torej da je narečje obarvano tudi na drugo stran meje. Tako, sedaj smo že povedali, torej, da je, zakaj je kostevsko narečje del dolenjske skupine. Povedali smo tudi, da so tudi govori na drugi strani državne meje, torej ti, ki jih hrvaška dialektologija uvršča med zahodne goranske govore, torej da so tudi ti govori del kostevskega narečja, slovenskega jezika, saj imajo iste odraze. Ne? Po drugi strani pa sploh ne izkazujajo definicijskih lastnosti kajkovskega narečja. Ne? Zdaj, vsi te skupni odrazi so seveda posledica nekega skupnega jezikovnega razvoja. Ne? Sedaj bomo še na kratko utemeljili, zakaj pa je to jezikovno območje, ne? Torej vse od Babnega polja pa do teh štokavskih oziroma vzhodnogoranskih govorih, zakaj lahko torej to jezikovno območje razdelimo na dve narečja. Ne? In sicer na čebranško narečje, to je poimenovano po reki oziroma skoraj rekici Čebranka, ne? Torej na čebranško in na kostevsko narečje. Zdaj to lahko naredimo na osnovi različnih samoglasniških in pa soglasniških odrazov in glede na različno stopnjo samoglasniškega upada. Ne? Torej ta zemljevid, ki ga imate na sami predstavitvi, najdete torej na zadnji strani izročkov. Zdaj, prva stvar, ki je bistvena pri razlikovanju čebrančkega in kostevskega narečja, je odraz jata. Ne? Torej, tako stalno dolgega jata, kot tistega kratko akutiranega, ki je bil zgodaj podaljšan. Ne? Torej, tudi tukaj, ne, so krajevni govori čebrančkega narečja obarvani z zeleno barvo in kraj govori kostevskega narečja so obarvani z modro barvo. Ne? Torej vidimo, da so v čebranškem narečju odrazi diftonški, a ne? Torej ta, rečemo, tipično dolinski ej. V kostevskih govorih pa je prišlo do monoftongizacije v oski dolgi ej. Druga bistvena razločevalna lastnost je odraz izhodiščno splošno slovenskega padajočega oja, ki ima v čebranškem narečju tak tipično dolenski razvoj, a ne, torej U. Zdaj naj vas ta kračina pri uju ne bega, a ne, to je zgolj posledica nekega kasnejšega internega razvoja znotraj čebrančkega narečja, ne, kjer so se podaljšali vsi visoki samoglasniki, torej i in pa u. Ne. Odraz v kostevskem narečju vidimo, da je dolgi, oski o. Zdaj, ta dolgi, oski o je seveda rahlo problematičen, zato ker ga je zelo težko izvajati iz tega dolenskega dolgega uja, tako da se ga razlaga kot
kot odraz, kot neposredni odraz diftonga ov, če se spomnite, torej tega iz jugovzhodnega makrodialekta. Ne? Torej, da predstavlja kostevsko narečje nek narečni otok, pri katerem ni prišlo do, sploh ni prišlo do dolinske monotonizacije v ovne. Zdaj, kot dokaz za to, so lahko neki čisto posamični primeri iz Banja Luke pa iz Delača, kjer so pri terciarno naglašenih samostalnikih ohranjeni v ponaglasnih dolžinah ohranjeni neke različne kvalitete vokalov, ampak to zdaj na tem mestu ni posebej bistveno. Zdaj bomo povedali nekaj o opredeljujočih značilnosti obeh narečnih sistemov, torej tako čebranškega in kostevskega narečja. Ne? Zamislila sem si to tako, da bomo torej povedali, kaj je obema skupno, kaj pa so tudi tiste razlikovalne, bomo rekli, izoglose, ki so potem že tako pogoste, da lahko na osnovi njih argumentiramo, zakaj sta tudi različni narečji. Ne? Torej, obe narečji poznata tako imenovano usporedni ta razvoj oziroma usporedna odraza v mično naglašenih ejev in ojev. Primere za to boste našli na drugi strani izročkov, tam, kjer vam piše mlajši naglasni premiki in umikna prednaglasna kratka E in O. Ne? Zdaj, videli boste, da so znotraj čebranškega narečja zelo značilni diftonški odrazi, torej žena, koza, ne? V kostevskem narečju pa so bistveno bolj prisotni monoftonški odrazi. Ne? Rečem bistveno bolj zaradi tega, ker sem na samem terenu pri nekaterih govorcih našla tudi diftonške, torej dvoglasniške odraze, ampak tudi pri njih samih to ni bilo sistemsko. Ne? Torej, bili so res samo, bom rekla, sporadični primeri tega. No? Potem naslednja stvar, ki pa je bistvena pri razlikovanju, je odraz izhodiščno splošno slovenskega zlogotvornega laja, ki se v čebranškem narečju odraža kot diftong ov. Torej, tako kot poznamo danes v knjižnem jeziku. Na izročku boste našli primere za bolha in volna, mislim, da na drugi strani zgorej. Odraz v kostevskem narečju je U, torej dolgi U. Lahko tudi ponazorimo to lahko tako, da v čebranškem narečju rečejo kolpa, ne, kot je tudi pravilno knjižno, v kostevskem narečju pa kupa. Potem naslednji je torej ta značilen za dolensko narečno ploskev. Zdaj to ni neka razlikovalna lastnost, mogoče samo povem v opombo, da je ta U, mislim, da sem to že prej tudi omenila, no, da je ta U bistveno bolj ohranjen v kostevskem narečju, ne, kjer se ga še normalno sliši tudi pri mlajši generaciji. Medtem, ko pri govorcih čebranškega narečja moraš biti res, bom rekla, zelo ustrajen, da slišiš nekoga, ki ga še izgovarja. Ne? Na izročku imate primere, recimo torej usta, luknja ali pa rodilnik ednine kruha. Ne? Potem starejše soglasniške značilnosti, spet nekatere skupne, nekatere razlikovalne. Primere, vse primere najdete na drugi strani izročka. Prva taka značilnost je prehod iz glasnega M v N. Recimo v prvih osebah ednine pri spregatvah ali pa recimo pri dejalnikih množine samostalnikov, pridevnikov. Zdaj ta prehod je značilen, to ni neka
specifika teh narečij, značilen je za vrsto skrajno zahodnih slovenskih narečij, in potem najdemo ta prehod vse dol vzdolž Jadranskega morja, ne, torej v hrvaških čakovskih govorih, vse do Lastova. Ne, prav zato, ker se pojavlja tam, rekla, ob Jadranskem morju, hrvaška dialektologija to imenuje adriatizem oziroma tudi dalmatizem. Ne. Vemo pa, da znotraj slovenskega jezika najdemo ta prehod tudi v nekaterih panonskih govorih. Ne. Torej, to ni neka definicijska lastnost, ne, ampak je bolj, torej ni genetska, ampak je tipološka. Potem, kar se tiče odrazov palatalnih j-jev in nj-ja ter drugotnega palatalnega j in nj, a ne, torej to sta veselje ali pa kamenje, lahko povemo, da je v čobranškem narečju zelo tipična depalatalizacija. Ne, torej recimo stela, ključ ali pa vesele, a ne, oziroma torej ta anticipacija palatalnosti, torej razpad, medtem ko je za kostevsko narečje zelo izrazito ohranjeni. A ne, torej tako etimoloških palatalnih ljojev in ljojev kot te drugotnih. Potem spet za obe narečji je zelo značilna proteza v pred etimološkim u, a ne, torej to so recimo vehu ali pa vusta kratko oziroma vusta kostevsko. Ne. Potem nadalje, protetični v pred etimološkim ujem je značilen res izključno samo za čebranško narečje. Ne. To so primeri kot je recimo v oku ali pa v ognišče, soprečujem kratko in tako naprej. Ne. Po drugi strani je samo za kostevsko narečje značilna proteza J pred vzglasnim A. Zdaj, primerov tega zares kaj dosti ni. Operiramo bolj kot nevidno samo z istim, torej to je japno in pa potem izvedenko japlenca. Ohranjanje glasu J v vzglasnem J plus jer je tipično samo za čebranško narečje, medtem ko kostevsko narečje tega ne pozna. To so torej knjižne besede, kot recimo izba, ime, iskati, igrama, ne, kar bi bilo čebranško, recimo jazba, jami, jaščen, prva oseba, enija. Vse to gradivo, kot rečeno, najdete na izročku. Potem, glede mlajših glasovnih značilnosti, je za obe narečji značilna izguba tonemskih nasprotij, prepoznajo samo jakostno naglaševanje. Torej, razlikovanje so samo kvantitete. Potem značilen je umik naglasnega mesta z kratkega končnega zloga na prednaglasno nadkračino, torej tip magla. Ne? In dalje umik naglasnega mesta z zadnjega dolgega in kratkega zloga na predhodni zlog. Torej, to je tip oko, povedano drugače, torej terciarni premik cirkumfleksa, tip kovač, primer za umik novega dolgega akuta, ne, če povem diahrono, in umik tipa visok, torej umik kratkega cirkumfleksa z zadnjega zloga. Ne. Torej, vidimo, da je za obe narečji zelo izrazita, torej ta metataksa proti začetku besede. Naslednji odraz je ponovno izrazito razlikovalen med čebranškim in kostevskim narečjem in sicer je to odraz kratkega akutiranega polglasnika v zadnjem ali edinem zlogu, recimo knjižno ps ali ps, tršč. Ne? Gradivo za ps imate na izročkih. Če pogledate, torej mislim, da je to zadnji primer na prvi strani, če pogledate, boste videli, da so odrazi v čobranškem narečju vedno nek bodi si reducirani ejovski glas, reducirani ojovski glas,
medtem ko je v kostevskem narečju to izključno vedno samo kratki a, torej pas in pa recimo daš. Onezvenečenje v, torej onezvenečenje etimološkega v, f, pred nezvenečimi nezvočniki in v izglasju je spet značilnost obeh narečij. Do tega onezvenečenja moram reči, da prihaja skoraj brez izjeme pri vseh generacijah, ne glede na to, ali imamo torej opravka s kompetentnim ali nekompetentnim narečnim govorcem, to nezvenečenje bo vedno tam. No, torej, to so primeri, kot je recimo ovca, krv, bratov in tako naprej. Ne? Potem samo za čebranško, moram povedati, da pravzaprav samo za del čebranškega, ne za celotno, torej za del čebranškega narečja je torej že prej omenjeno značilno krajšanje dolgih, visokih samoglasnikov in u. Na vašem izročku na prvi strani boste našli primere za njiva in pa za motika, pa recimo spet rodnike njene kruha. Ne? Na izroček sem se trudila dati samo take primere, kjer je ta krajšava očitna. Potem prehod etimološkega L-ja v W pred nesprednjimi samoglasniki, tako imenovano švapanje, je spet značilno samo za čebranško narečje, ponovno v opombi, ne za popolnoma vse govore. Medtem ko kostevsko narečje švapanja sploh ne pozna. Naslednja razlikovalna značilnost je slabitev kratkih samoglasnikov. Primere za to imate na izročkih. Naj samo povem, da je recimo za čebranško narečje ta moderna vokalna redukcija prisotna skoraj do te mere kot v glavnini preostalih dolenskih narečij, ne? Torej kot v dolenskem narečju. Medtem ko je v kostevskem narečju bistveno manj izrazita. Ne? Torej, če recimo čebranško narečje pozna prednaglasno, ponaglasno akanje, bomo našli znotraj kostevskega narečja samo sporadične primere tega. Ne? Je pa za obe narečji zelo značilen ta prehod iz glasnega oja, ne, in tudi denazaliziranega on, torej v tužilnikih ne samostalnikov ženskega spola. Torej ta prehod v u, zelo izrazit v čebranškem narečju, malenkost manj izrazit v kostevskem narečju, ampak še vedno se zelo pogosto odraža kot ozki o ali včasih celo kot zelo ozki o, ne, torej ta spikico zgorej. Zdaj, te redukcije, ki bi prešle v popolno onemitev, a ne, govore tukaj predvsem o samoglasniku i, torej te popolne onemitve so res značilne samo za čebranško narečje, a ne. Kostevsko narečje skoraj ne pozna. Zdaj, če povemo še nekaj malega o oblikoslovju, pri samem samostalniku zares razlikovalnih ločnic med obema narečjema ni. Izjema so seveda potem posamezni samoglasniški te končniški odrazi, ki so pač posledica čisto nekih internih glasovnih sprememb. Drugače pa samostalnik ohranja vse tri spole, torej moški, ženski, srednji, loči ednino in množino, dvojina pri samostalnikih ni prisotna oziroma je praktično pač neznatna. Je ni. Zdaj, kar se tiče pridevnika, tudi pridevnik ločuje vse tri spole. Določne oblike pridevnika so pri moškem spolu izražene zgolj v imenovalniku ednine, a ne, in sicer s končnico i in z neobveznim kazalnim zaimkom ta. V srednjem in ženskem spolu pa je ta določnost razvidna
seveda zgolj s prisotnostjo tega kazalnega zaimka, to oziroma ta. Primernik, primere imate na predstavitvi, na izročkih primerov za oblikoslovili. Torej, primernik se tvori iz stransko-sklonske osnove oziroma repkeje iz osnove s primerniško pripono i oziroma z njimi spet različnimi glasovnimi realizacijami, torej odvisno od posameznega krajevnega govora. Ali pa drugi način tvorbe je opisno s primernikom prislova bolj in osnovnikom. Ne? Torej imate tukaj recimo primer za ravnice in pa za delnice oziroma delnice, torej bolj vesel. Ne? Torej bolj vesel. Presežnik se tvori s predpono naj plus primernik ali spet opisno s presežnikom prislova najbolj in osnovnikom. Ne? Torej, bodi si največji oziroma najbolj sladko. Potem, kar se tiče glagola, je pomembno omeniti to, da oblikovno med nedoločnikom in namenilnikom ni razlikovanja. Ne? Torej, v vseh govorov je v vlogi nedoločnika posplošen namenilnik. Že prej smo omenili ta prehod m v n, ne? Naj torej povem, da je v prvi osebi ednine sedanjika glagolov, torej zelo izrazita končnica n. Tudi za to končnico moram povedati, da ne glede na to, če naletite na nekompetentnega narečnega govorca, pa tega ne mislim slabšalno, bo ta končniški n pri spregatvi vedno prisoten. Torej, to seveda vemo, da je glasovna realizacija končnice M, torej praslovanske brezpriponske spregate. Zdaj morda je še zanimivo pri sedanjiku omeniti končnico šte, torej to je končnica druge osebe množine in pa v tistih res redkih primerih tudi druge osebe dvojine, torej šta. Zdaj, za to končnico je bilo precej nekih teorij, med drugim tudi ta, da je posledica fonetičnih razlogov. Temu seveda ni tako, ne? Zato ker je tako v čebranškem narečju kot v kostevskem narečju ta soglasniški sklop st popolnoma obstojan, ne? Torej v kombinaciji z samoglasnikom in nikakor ne avtomatično prehaja v šte. Nastanek te končnice morda lažje razložimo z analogijo po drugi osebi sedanjika, ne? Torej s priključitvijo končnice za množino. Ne? Torej, že viš te. Ne? Morda se je torej to začelo pri atematskih glagolih in se je na to postopoma analoško širilo še na vse preostale glagolske skupine. Morda, ne vemo. Zdaj, dvojinske oblike so zelo, zelo redko izpričane, da torej danes skoraj niso več v rabi, občutene so kot skrajno arhaične in seveda, kot je že v navadi, so pogostejše od štirnikov. Prihodnik se tvori s prihodnikom pomožnega glagola biti in z deležnikom L, preteklik pa stvori s sedanjikom pomožnega glagola biti in z deležnikom na L. Zdaj, to je še enkrat prikaz torej tega zemljevida, ki ga imate tudi v izročkih. Ne? Lahko si ga mogoče doma potem sami še malo bolje pogledate. Trudila sem se, upam, da mi ni kaj ušlo, ampak trudila sem se, da so na zemljevidu označeni popolnoma vsi kraji, katerih gradivo imate tudi na izročkih. Ne? Zdaj pa lahko poslušamo še minuto in pol kratek posnetek Slavka Malnarja, ne, predstavnika govora, krajevnega govora ravnic, torej čebranško narečje.
Pa se ja. Pajlak je, pajlak je unik, ki je varvo pojla. Poljak se pravi pa. Ja. Ja. Pa nam je, krave so nam dele odhajale v škodo. Pajlak je pa za grmačo čaku, ki da podajo, da bo danes bo polevo štrafo, kazni. In poleg, ki smo ga pa enkrat videli, ki sem skroz za grmačo, smo pa gledali, da nam bomo, da nam bodo krave, šle v škodo. In pa dolgo čako je pa zaspo. Poli smo mu pa puško vkrali. Ja. Pa smo jo skrili za, Ankarin, drugo grmačo. Mi smo pa začeli rjaviti, da se bo zbudil. Ki se zbudil je pa prvo, da bo zagrabil za puško, pa ne bo puške. Potem je pač se zmislil, da smo bomo mi skrili, pa je pač grazi, da nas bo streljal. Še na puške ne imaš puške. Potem je pač prasek, ne imamo vrnemo puško. Ja. Je, dobro, potem smo mu čez en cajt vrnili, tako je obečil, da bo dal vsak manjkrat streljati. Je, ki smo mu pa dali puško, nas je pa spet začel za šibo uvabiti. No, pole nas ne več toliko špego, tako se je bal, da ga bomo spet, da bo zaspo, pa da ga bomo spet nas Zdaj, Slavko Malnar je tudi avtor rječnika čabrskog govora. Žal ga imam na inštitutu v službi, če ne bi vam ga pokazala. In je naredil res lep slovarski opis torej svojega govora ravnic. Zdaj, tukaj je še literatura. Kot rečeno, imate tudi na izročkih. Naj morda izpostavim še to, da je za kostevsko narečje išel pa zdaj pa dve leti, tri, aha, dva, štiri, ne, bomo dana, že šest let nazaj, kostevski slovar išel je z več kot 30-letno zamudo. In sicer so v tem kostevskem slovarju, ki ga najdete tudi na spletni strani www.fran.si, torej v ta slovar so je zajeto besedišče tega slovenskega kostevskega območja. Ne? Dej, ko rečem kostevskega, mislim s tem novega kostevskega. Ne? Torej, to, kar imate tudi na zemljevidu označeno kot kostevsko narečje. Ne? Zdaj pa danes se nam je pridružil tudi Walter Crnković, ne vem, če še vedno posluša, ampak on dela in je že skoraj čisto pri koncu rokopisa, dela slovar Brod Moravičkog govora. Ne? Tako da bo tudi to zelo zanimivo, ko bo išlo. Drugače je bil pa Walter tudi moj informator za krajevni govor Lokvice. Tu sem, Januško, tu sem. Evo, tu je. Tu je Walter. Tako da še enkrat hvala. No? Ja. Se veselimo slovarja.